Korte je geografsko pa tudi kulturno središče Korzike. Mesto obdaja pokrajina visokih gora, ki tvorijo hrbtenico otoka. Okolica Korta slovi po gastronomskih specialitetah, med katerimi so divjad, divji prašič in tradicionalni siri. Korte leži v osrčju Korzike, na nadmorski višini 450 metrov in imajo 6800 prebivalcev. Na ogled mesta smo se podali s turističnim vlakcem. Mesto leži na dnu dveh dolin, doline Tavignon in doline Restonica. Vozimo se po zahodni strani mesta, pod citadelo, ob reki Tavignon in se spenjamo na gornji del mesta, odkuder se bomo peš sprehodili do Belvedera. Citadela je bila utrjena že pred 13. stoletjem, ko so mesto zavladali Genovežani in je bila pravo trdbo spremenjena leta 1419. Po dolgih letih tuje vladavine pa je pozneje postala simbol prizadevanj za korziško neodvisnost, ki so se zelo povečala, ko je Pascal Paoli prav tu ustanovil prvo otoško univerzo. Ko so leta 1769 oblast na Korziki dobili Francozi, je postala citadela vojaški del mesta. Zdaj so v njej turistični urad in pa Korzijski muzej. Ploščadi Belvedere je izjemen razgled na grad, zgrajen 1419. leta in stolp, in pod njim na mesto ter sotočje rek Tavignano in Restonica. Na trgu Gafori s kipom v spomin generalu Jean-Pierre Gaforiju. Jean-Pierre Gafori, poleg Pascala Paolija, junak korziškega gibanja za neodvisnost, se je rodil 1704. leta v Kortu. Študiral je medicino. Leto 1745 je bil med oboroženo stajo proti Genovežanom izvoljen za člana triumvirata, varuhov naroda. Eno od njegovih junaštev je povezano z zavzetjem Korta 1746. leta. Krajevno izročilo pravi, da je v boju proti dženovskim četam spoznal, da nasprotniki kot ščit uporabljajo enega izmed njegovih sinov. Sam ni bil prepričan, kaj naj stori, toda njegova pogumna žena Faustina je koziške domoljube spodbudila k nadaljevanju boja z besedami: "Pozabite na mojega sina, mislite na svojo deželo." Gafori je postal general in uspelo mu je že zavzeti večino otoka. Potem pa je bil v zasedi, ki jo je organiziral njegov brat v službi Genovežanov, ubit. Na trgu imenovanem pod njem stoji tudi njegov kip, na pročelju njegove hiše nasproti cerkve pa lahko še zdaj vidite sledove genovskih krogel iz leta 1746. Thank you.
Cerkev Marijinega znamenja, postavljena sredi 15. stoletja, je ena najstarejših stavb v Kortu. Pročelje, kot se nam kaže danes, pa datira iz 18. stoletja. Po naročilu Aleksandra Saulija, ki je kasneje postal alerijski škof, so za cerkev izdelali tudi 5 stebrov s korinskimi kapitli. Visok slog zvonik, ki dominira na celotno četrtjo, je baročen. V cerkvi sta tudi niz baročnih kipov in oltar izdelan iz krajevnega sivega marmorja. Na trgu Paoli je spomenik Pascalu Paoliju, ki ni bil le odličen vojaški strateg, temveč tudi izobražen, razsvetljen in kulturen mož. Rodil se je 1725. leta v Morosagliji na Korziki in umrl 1807. leta v izgnanstvu v Angliji in pokopan v cerkvi svetega Petra v Westminsteru v Londonu. Leta 1889 so njegove kosti prenesli na Korziko in jih pokopali v kapeli v njegovi rojstni vasi. Pascal Paoli ni imel družine in tudi ne potomcev. Boril se je za neodvisnost Korzike proti Francozom in zasnoval je edino ustavo, ki jo je Korzika kdaj imela, ustanovil prvo univerzo v Korte ter zasnoval zastavo. 14 let je trajala neodvisnost Korzike od 1755. leta do 1769. Po porazu korzijskih sil v bitki pri Ponte Novo je moral v izgnanstvo. Na trgu stoji tudi hiša, kjer je živel Napoleonov oče, hkrati pa se je to rojstni kraj Napoleonovega brata Josefa, ki je pozneje postal španski kralj. Nedalec stran je palača Nacional, nekoč rezidenca Genovskih guvernerjev in 14 let rezidenca Pascala Paolija in korziškega parlamenta. Zdaj je tu Univerzitetni inštitut korziški študij. S turističnim vlakom se peljemo skozi spodnji del starega mesta in skozi mestna vrata zapuščamo mesto in preko mostu na reki Tavignano do našega avtobusa. S tem smo končali obisk nekdanje korziške prestolnice in obudili spomin na edino 14-letno samostojnost Korzike v njeni zgodovini. Thank you.
vozimo se po tako imenovani zeleni puščavi, ki pokriva 160 kvadratnih kilometrov površja in je tako rekoč neposeljena. Do 19. stoletja je bilo to območje žitnica Bastije. Tu so gojili oljke, sadje in vino. Danes so polje zapuščeno, prerasla jih je makija. Makija je nizka in gosta podrast Trgimčevje. Severno obalo Korzike obrobljajo strme pečine in so mnoge plaže dostopne le z morja. 1000 km obale ponuja obilo užitkov od maja do oktobra. Pred nami je zlata peščena plaža, dolga 2 km, v ozadju je vasica Algajola. Vas so uporabljali Rimljani kot bazo za svoje legije. Danes pa jo uporabljajo ljubitelji vodnih športov, zlasti deskanja. Korzika slovi kot sončen otok. Sončno je celo jeseni in spomladi. Največ padavin je jeseni in pozimi. Povprečna letna temperatura je 15 stopinj Celzija. Zaradi morja je v obalah celo po zimi toplo. V notranjosti pa so zime ostre, zapade precej snega. Tako so gore od jeseni do pozne pomladi pokrite s snegom. Tako se dobro vidijo zaplate snega še v začetku junija, posnete na Monte Corona, visokem 2144 metrov. Naš cilj na severni obali je mesto Calvi s 5400 prebivalci. Balajenska prestolnica je hkrati eno najlepših koziških obmorskih letovišč, deloma zaradi dolge plaže. Mesto so ustanovili Rimljani v prvem stoletju našega štetja. Od 1280. leta je bilo mesto glavna dženovska utrdba. Mesto se stavlja iz zgornji del citadela iz 15. stoletja, ki gnezdi na skalnatem rtu nad pristaniščem, in spodnji del mesta s hišami, ki gledajo na pristanišče. Trgu Krištofa Kolumba, sredi katerega stoji bronast kip spomin umrlim v prvi svetovni vojni. Kamnito ozadje pa je poklon prvemu bataljonu francoske osvobodilne vojske, ki je 1943. leta osvobodila Korziko. Po eni izmed legend naj bi se tu rodil Genovežan Krištof Kolumb, kar je sicer zelo malo verjetno. Zato je tu tudi postavljen spomenik. V citadelo vstopamo skozi glavna vrata starega dženovskega obzidja. Kalvijska plaža je dolga 4,5 km, katere sestavne del je bil pesek in sipine. Pogled na marino in spodnji del mesta.
Pred nami je palača, ki je bila zgrajena 1492. leta. V njej so bivali dženovski guvernerji. Zdaj je v njej kasarna San Piero, vojašnica oddelka tujske legije. V središču citadele stoji katedrala svetega Janeza Krstnika, katere temelje so položili sredi 13. stoletja. Stolnica ima razgibano preteklost, izvirna cerkev je 1481. leta pogorela. 1553. so jo Turki hudo poškodovali, 14 let kasneje pa je skoraj uničila še eksplozija v bližnjem skladišču Smodnika. Leta 1576. so na novo zgradili cerkev s tlorisom grškega križa, kakršna stoji še danes. V cerkvi je na ogled posvečen križ, ki so ga 1553. leta nosili domačini po ulicah, ki naj bi povzročilo, da so Turki naglo zapustili mesto. Smo v Kalvijski marini, ki je ena med najbolj prijetnimi na Korziki, s prestižnimi jahtami o preprostih ribiških barkah. Vračamo se na severovzhod Korzike v mesto Borgo, ki je oddaljeno od Bastije približno 15 km. Večino območja Borga zavzemajo ravnice, ki se raztezajo vse do morja z veliko laguno in polotokom Lido de Marana, ki ločuje laguno od morja. To je 10 km peščene plaže ob Lido de la Marana. Ravnina je rodovitna, kjer gojijo zelenjavo in sadje. Mi se peljemo na Lido de la Marana, kjer se bomo nastanili v Pineti, klub Belambra v čudovitem apartmajskem naselju.
apartmaji so opremljeni po angleškem vzoru. Naselje ima poleg restauracije še dvorano in zunanji bazen, ki je ogrevan. Mi smo v začetku junija, tako da turisti šele prihajajo. Vendar je morje dovolj toplo za kopanje s svojimi 23 stopinjami Celzija. Bastija se nahaja na območju Korzike, ki se imenuje Bastija in Sever. Bastija je drugo največje mesto na Korziki s 43.000 prebivalci, značilnimi živopisnimi hiškami, ki gledajo na morje, je tudi gospodarska prestolnica otoka, predvsem zaradi pristanišča in industrijske cone. V srednjem veku so v njem natovarjali vino, ki so ga ladje vozile v Pizo. V 15. stoletju pa so Genovežani povečali utrdbo, ki je ščitila pristanišče, od tod tudi ime Bastija. Nekoliko severne je komercialno pristanišče Bastija. Veliko gospodarsko, trgovsko pristanišče je utrip mesta Bastija. To še toliko bolj velja za poletje, ko lahko prihodi in odhodi tisočih potnikov in vozil, včasih povzročijo dolge prometne zastoje na avtocesti in lokalni cesti kljub obstoju predora pod Old Portom. Katedrala Svete Marije je rimokatoliška katedrala v Bastiji in nacionalni spomenik Francije. Katedrala je posvečena Sveti Mariji in je njena gradnja potekala od 1495 dalje. Bila je sedež škofije Marijana med 1570 in 1802 do pripojitve k škofiji Ajaču. Stavba je bila obnovljena v poznem 17. stoletju med 1604 in 1625.
Tri ladje cerkve so bogato okrašene z zlatom in marmorjem v baročnem slogu. Zahodna fasada je bila zgrajena okoli leta 1660 do 1670 in je imela dženovsko baročno dekoracijo. Kvadratni zvonik na južni strani obsidije pa je bil končan leta 1620. V njej je postavljen kip device v srebro iz leta 1852. To umetniško delo, ki se občuduje v niši na desni, ko vstopamo v svetišče, se vsako leto nosi po ulicah mesta vsakega 15. avgusta. Umetnije mojstrov, kip iz marmorja in lesa in štukature krasijo katedralo. V ozadju cerkve stoji kapelica St. Croix, ki je znana po svoje navdušujoče urejeni notranjosti in liku Kristusa Čudežev, ki ga častijo ljudje v Bastiji in bi ga naj odkrila dva ribiča leta 1428, ko je plaval v pristanišču Bastije. Citadela in palača guvernerja, delno urejena v etnografski muzej, je nekdanja dženovska guvernerjeva palača. Starodavno trdnjavo z ječami in okrašena z zvonikom je bila do 16. stoletja palača guvernerjev. Cerkev svetega Janeza Krstnika je eden izmed najbolj simboličnih spomenikov mesta Bastija. V starem pristanišču je bila zgrajena prvotna cerkev leta 1583. leta, ker je bila premajhna za sprejem vseh vernikov, je bila porušena in sredi 18. stoletja zgrajena nova cerkev. Ima veliko in plemenito klasično fasado, v veliki meri skrito izza sosednjih zgradb in baročno trajnost iz 18. stoletja. Ta cerkev ima tudi izjemno pohištvo, kot so orgle, prižnica in slike iz zbirke kardinala Feša. Cerkev svetega Janeza Krstnika je klasificirana kot zgodovinski spomenik. Trg svetega Nikolaja v Bastiji se nahaja nasproti trgovskega pristanišča in je srce mesta. To je ena od največjih trgov v Franciji, v dolžino meri 300 in širino 90 metrov z zasajenimi palmami. Na trgu obstaja veliko kavarn in trgovin in odvisno od datuma tudi boljši trg mesta. Trije spomeniki krasijo trg, bronasti kip koziške matere, ki žrtvuje svojega tretjega sina za matično domovino, in pa kip Napoleona kot rimskega cesarja in železni glasbeni kiosk za koncerte na trgu.
naše potovanje in spoznavanje Korzike končujemo v vzhodni obali, kjer se vračamo v trajektno luko Bastija in s trajektom zapustimo otok Korzika.